Narava in naravni viri nas združujejo in povezujejo že tisočletja. Njihova največja danost je, da jih ljudje lahko izkoriščamo na način, da jih hkrati ohranjamo za prihodnje rodove. Trajnostno ravnanje z naravnimi viri izvajamo skozi različne oblike krožnega gospodarstva in biogospodarstvo, ki preučuje možnosti ponovne uporabe rastlinskih ostankov za nove bioosnovane izdelke. Kako z združevanjem trajnostnih tehnologij rastlinske ostanke čim bolje izkoristiti? To raziskuje zbornica kmetijskih in živilskih podjetij pri gospodarski zbornici Slovenije v okviru projekta AlpBioEco skupaj s partnerji iz petih evropskih držav. V projektu smo preučili potencijale in neizkoriščene priložnosti v vrednostnih verigah jabolk, orehov in zelišč s ciljem, da razvijemo nove izdelke in inovativne poslovne prakse. S tem želimo pospešiti razvoj poslovnih modelov in delovnih mest, ki so okoljska in trajnostna. Tako smo ugotovili, da se v biogospodarstvu ostanki jabolk lahko spremenijo v brezglutensko moko ali biorazgradljive slamice. Ostanki orehov postanejo orehovi flipsi ali okusni namazi. Iz zelišč pa lahko ustvarimo zeliščne dude za dojenčke ali semenske bombice za revegetacijo visokogorskih pašnikov. Dodaten prispevek k vsem trem vrednostnim verigam je digitalna platforma, ki na enem mestu povezuje povpraševanje in ponudbo za vrste izdelkov na biološki osnovi. Rezultati projekta vse nas spodbujajo, da izboljšamo in razširimo uporabo trajnostnih poslovnih praks in potrjujejo, da je gospodarstvo lahko inovativno, trajnostno in krožno. Za vse aktualne informacije nas spremljajte na spletni strani in na družbenih omrežjih. Skupaj z nami naj raste tudi biogospodarstvo.